do te glasbene šole je bilo potrebno seveda kar veliko truda in veliko dela in pa seveda finančnih sredstev. Predčasno smo se odločili in naredili najbolj markantno stavbo v Zgornjem trgu, vsaj po mojem mnenju, tole je Pavčevo 30, dobili smo konstrukcijo stavbe, stadion in posebej vse ostale pomembne stvari, vključno z okolico, da smo na nek način propadu utrgali to stavbo, ki je stara več kot 100 let. In druga pomembna odločitev pa je bila, da mi vnesemo kulturne vsebine, kot je recimo ta, in seveda smo zadevo sfinalizirali, uredili akustično, uredili in pa seveda na kulturnem pohištvu in glasbeno šolo preselili praktično iz spodnjega dela v Zgornji trg, tam pa domačni pritličen prisodi. Na zadnje gre za prebivališče naših znanih skladateljev Pavcev, v katerih se imenuje tudi ta naša glasbena šola. In seveda s tem na nek način zapolnjujemo vsebino v Zgornjem trgu, kjer je poleg kulture tudi razvojna agencija in pa ostale vsebine, ki dejansko sodijo v Zgornji trg. Tako da to ni navaden Zgornji trg, ki je na nek način taki kraj, vse te države kar nekaj, ne? Ampak napolnili smo ga tudi vsebino in na nek način povezali z preteklostjo, prihodnostjo, kar mislim, da nam je lepo uspelo in se tega seveda zelo zelo veselimo. Če glasbene šole smo vložili 400 tisoč evrov, prej pa je bilo vloženo tudi v sanacijo oziroma urejanje Zgornjega trga.